Grafični list s prizorom Ikarovega padca je del serije Napadalci neba in ilustrira zgodbo iz Ovidijevih metamorfoz. To je likovna pripoved o drznem mladem letalcu Ikarju, ki se je preveč približal kraljestvu bogov in bil zato okrutno kaznovan. Z očetom Dedalom sta iz ujetništva kralja Minosa na Kreti nad morjem poletela v svobodo. V nebo sta se dvignila s krili, ki jih je Dedal izdelal iz ptičjih peres in voska. A kljub svarilu skrbnega očeta je nenadna objestnost mladeniča pognala previsoko. Sonce je stopilo vosek v njegovih krilih in strmoglavil je v globino. Grafik je strmoglavljajoči lik iz antične mitologije urezal v okroglo ploščo. S tem je stopnjeval vrtoglavo iluzijo njegovega prevračanja in vratolomnega padanja v globino. Akt je podal v osupljivi pozi in v drznih telesnih skrajšavah. Lepota moškega telesa, izoliranega v zračnem prostranstvu, je zajeta tik pred njegovim uničenjem. Figura je spiralasto zavita v maniri figura serpentinata, poza izsiljena, mišičje napeto v krču. Med padanjem se prevrača in vrti okrog lastne osi, udje se vrtinčijo v zasukih in prelomih. Z roko si zastira oči pred slepečim soncem. Silni zagon, torzije in telesno napetost je mojster podčrtal z intenzivno in kontrastno osvetlitvijo prizora. Grafična mojstrovina je bila na prehodu iz 16. v 17. stoletje predloga neznanemu slikarju za enega od prizorov na celjskem stropu v stari grofiji v Celju.